No, zdaj si bomo pogledali prvo vajo, pri kateri jaz tudi, ko vidim ljudi v fitnessu, postanem alergičen in me ima, da bi kar začel talati vizitke, pa mi rekel, čez 10 let se pa meni oglasite, ko boste imeli ramo obrabljeno. Tako da to je vaja, primerjali bomo vaji pritek na prsa in pa pritek za glavo. In boste videli dejansko, da strani gibalnega vzorca ni nobenih razlik. Razlika je samo v tem, da pri eni vaji močno škodujemo ramenskemu sklepu. Kaj moramo pri tej vaji vedeti? Pač tle treniramo hrbtno mišico, en gibalni vzorec je v ramenskem sklepu, delamo pritek ramena k telesu, se pravi, to je adukcija, to je ta gib, in potem drugi gibalni vzorec je pa v komolcu in delamo pogib komolca. Se pravi, dela mišica biceps za komolc in pa mišica latissimus dorsi za ramenski sklep. Tako da dejansko, čeprav mogoče tudi eni mislijo, da pač saj dejansko treniramo hrbtne mišice, ampak samo zaradi anatomskega vidika, da so te mišice na hrbtu, dejansko so vsi gibi v ramenskem sklepu. Tako da boste videli pri vajah za prsne mišice, pri vajah za hrbtne mišice, povsod dela ramenski sklep, zato je ramenski sklep toliko obrabljen. In osnovno pravilo pri ramenu je, da moramo paziti, da ne delamo vaj za glavo. To je skozi opozarjam, pač obstaja neka linija, temu se reče, če mečka ne sam spustiš roke dol, prosim, pač srednja aksilarna linija, jaz ponovadi kot kole z listom pokažem, kaj je najbolj razumljivo, to je pač linija, ki je v frontalni ravnini, to je frontalna ravnina, deli telo na sprednjo in zadnjo stran, gre skozi uho, srednja aksilarna linija, zakaj se imenuje aksilarna, ki gre skozi pas duha, aksila je po latinsko pas duha in vse, kar je za tem listom, je nekako prepovedano za ramenski sklep. Pač ramo boste s tem uničevali na dolgi rok, se pravi, pa 40 se vidimo v moji ambulanti. Tako da vse, kar boste vi delali za to linijo, je pač škodljivo ramenskemu sklepu. Zakaj? Zaradi tega, ker s tem gibom, če pač dvignemo ramo gor, to je odmik oziroma abdukcija, zunanja rotacija, silimo ramo v izpah. Če bi jaz zdaj na silo takole potegnil roko nazaj, bi izpahnil ramo. In pri vaji, če zdaj pokažemo, pač začetniki grejo prva stvar, bom delal vajo za hrbet in vlečejo pač za glavo, je to točno ta gib. In v bistvu ramo obremenjujemo nepravilno, jo silimo v izpah in s tem se rama dolgoročno obrablja. Tako da to vajo res odsvetujem, škodljiva za ramenski sklep, dejansko samo naredimo modifikacijo, se magamo mečke nazaj in delamo pritek na prsa, ne pritek za glavo. Iste mišice delajo, latissimus dorsi biceps pač na nadlahti in isto krepimo. Tako da, kakšni osebni trenerji me potem sprašujejo, pa ne, pa če delamo za glavo, bom bolj zadev hrbtene mišice. To ni res, ker nobena druga mišica ne dela. Tako da, če pač kakšen osebni trener misli, da ali pa človek, ki hodi na fitness, da mi zna razložiti, katera mišica bi še delala, če delam za glavo, me naj kar prosim kontaktira, ker pač ni nobene druge mišice, ki bi delala pri tej vaji. Tako da je res nesmiselno, da delate to za glavo.